Jaz bi vas rad lepo pozdravil. Torej, moje ime je Andrej Kržan, prihajam z Kemijskega inštituta. Jaz sem koordinator projekta, v okviru katerega je tale seminar organiziran. Torej, projekt se imenuje Plastice, pa tamle stoji tudi ime in tako naprej. Torej, kot prvo bi mogoče rad povedal, kaj je namen tega seminarja. Imeli smo že v okviru našega projekta mnogo različnih seminarjev, ampak ta je popolnoma drugačen. Namen tega seminarja je, da predstavimo en tak celovit pogled na projekte, ki v tej državi tečejo in se dotikajo ali ukvarjajo direktno z biopolimeri. Tukaj je kar nekaj vidikov lahko in na prvi pogled ima človek občutek, da pravzaprav ni prav veliko aktivnosti. Seveda, ko pa globje pogledaš, pa vidiš, da temu pravzaprav ni tako in da se motimo. Res pa je, da po večini med seboj ne vemo eden za drugega, kaj natančno počnemo, s čim se ukvarjamo, kakšen domet, kakšne cilje, kakšne partnerje imamo. In mislim, da je potrebno, da to raznoliko skupino potencijalov, bi rekel, združimo in vidimo pravzaprav, kaj bi lahko iz tega naredili kot iz neke celote. In mislim, torej upam in prepričan sem pravzaprav, da bomo danes ob koncu dneva pravzaprav imeli drugačen občutek o tem področju, kot ga morda imamo sedaj. Torej, tudi jaz osebno se veselim, da bom videl vse predstavitve različnih projektov, ker tudi jaz sam seveda ne poznam detajlov. Jaz zelo globoko poznam naš projekt, svoj projekt, seveda drugih pa ne toliko. Tako da mislim, da tukaj na nek način orjamo ledino, ker takšne predstavitve pravzaprav še ni bilo in mislim, da je čas, da jo imamo. Toliko glede same vsebine. Mogoče ena tehnična zadeva, preden pozabim, v ozadju imamo kamere, kar pomeni, da se bo vse predstavitve snemalo. Torej, te predstavitve ne bodo namenjene samo tej ekskluzivni skupini ljudi, ki ste se odločili, da pridete na seminar osebno, ampak bomo imeli možnost pravzaprav te predstavitve predstaviti tudi širše. Namreč v okviru projekta imamo zelo dobre izkušnje z predstavljanjem video vsebin na lastnem YouTube kanalu in zanimivo je, da se te filmčke stalno gleda. In vidimo, beležimo, ne, da s časoma število ogledov zgolj narašča in potem bistveno na koncu preseže število ljudi, ki so prisotni na nekem dogodku. Nas je tukaj, mislim, da okoli 50 ali nekaj takega, potem ogledi pa kar naraščajo. Tako da prišel sem že do tega, da sem rekel, da skoraj da vseeno, koliko ljudi je na dogodku, pa ne vzemite tega osebno, ne, ampak za sam učinek predstavitev, ne, res ta pot odpira veliko večji domet. Vsekakor pa sem silno vesel, da ste prišli. Vnaprej se zahvaljujem vsem predavateljem, ki boste soustvarjali tale program, pa seveda tudi vsem udeležencem. Posebej bi pozdravil predstavnike podjetij, zato ker pravzaprav ta dejavnost, to področje, to delo, ki se dogaja v vseh teh projektih, ne samo v našem, ima nek končni cilj. In končni cilj tega v veliki meri je, da na tem novem področju polimerne znanosti doživimo tudi neko uporabo. Uporabo, ki bo praktična, ki bo komercialna, ki bo dajala nove možnosti za naše gospodarstvo, tudi upajmo zaposlitve in tudi seveda profite. To je eden od ciljev in zato ravno mi je zelo pomembno, da imamo dober stik
z podjetji. Seveda ne govorim tukaj, da so vsi koraki enostavni, ampak seveda, če stika nimamo, tudi do skupnih korakov ne more priti. Kot vidite, smo v Slovenj Gradcu. Razlog temu je, da imamo v Slovenj Gradcu visokošolsko organizacijo, ki se ukvarja zgolj z polimeri. In v veliko veselje mi je, da z Visoko šolo za tehnologijo polimerov zelo dobro sodelujemo in da so se odločili, da nam pomagajo, torej projektu, da vse aktivnosti seveda niso v Ljubljani in da nam pomagajo za svojo infrastrukturo, za svojimi odličnimi kadri, da lahko organiziramo tale dogodek. Torej, povabil bi dekanjo Visoke šole, gospo Silvo Rončeli Vaupor, prav povedal, da spregovori par besed in predstavi šolo in nekatere aktivnosti, ki se tukaj dogajajo. Torej, Silva, prosim. Hvala lepa za besedo in prav prisrčno pozdravljeni na Visoki šoli za tehnologijo polimerov. Zelo smo veseli, da lahko gostimo tak seminar, ker je to za nas tudi potem izjemna dobra priložnost za mreženje, za iskanje novih povezav, za sodelovanja in tako naprej, skratka za prihodnost. Naša šola je sorazmerno mlada inštitucija, ustanovljena je bila 2007. leta in to je naša zdaj tretja lokacija, na kateri smo in mislim, da iz te ne bomo več šli. 1. oktobra smo se namreč preselili v te nove prostore in dejansko zagotovili zelo dobre pogoje, tako za študij, kot za raziskovalno delo. To boste lahko tudi potem sami videli, ko boste si ogledali naše laboratorije. Delujemo torej na področju tehnologije polimerov. Smo edina tovrstna visokošolska ustanova v Sloveniji, ki izobražuje za diplomirane inženirje tehnologije polimerov in magistre inženirje tehnologije polimerov. Trenutno je pri nas 110 študentov vključenih v proces, 32 zaposlenih nas je, od tega 23 visokošolskih učiteljev in raziskovalcev. To število je že tako, da pove, da resno izvajamo, seveda poleg tega imamo še 38 pogodbenih sodelavcev, da resno dejansko in zelo odgovorno izvajamo tako študijski proces, kakor tudi se, bom rekla, vključujemo intenzivno v raziskovalno dejavnost, tudi na področju biopolimerov, kamor smo se v zadnjih letih usmerili. Zdaj, mi smo samostojni zasebni visokošolski zavod. To pomeni, da nas ni ustanovila država, ampak imamo druge ustanovitelje, to so podjetja, to so razvojne inštitucije in predvsem lokalna skupnost, ki nam tudi zagotavlja te prostore, v katere smo se lani vselili. Naša, bom rekla, usmerjenost je na tri področja, ki so med seboj tesno povezana in na katerih pravzaprav intenzivno delamo. Eno je to, se pravi, študij, kakovostni študij, drugo je kakovostna raziskovalna dejavnost in izredno intenzivno sodelovanje z gospodarstvom. Naš pravzaprav cilj je, da to, kar počnemo tudi na raziskovalnem področju, to, kar je Andrej prej povedal, tesno povežemo s potrebami podjetij iz našega okolja in seveda iz celega slovenskega okolja. Naš dohodek, kot bi rekla, kruh služimo ne samo z izvajanjem študijskega programa, ampak intenzivno s projektnim delom. Več kot 30% našega prihodka je vezano na projektno delo in samo 37% je tistega dohodka, ki ga redno dobivamo od države za izvajanje študijskega procesa. To pomeni, da smo način dela je zelo podoben načinu dela v podjetjih, iščemo priložnosti, iščemo možnosti za pridobivanje sredstev na trgu. Vsa laboratorijska oprema in tudi druga oprema je pridobljena iz sredstev, iz projektnih sredstev. Niti enega evra nismo dobili dejansko direktno iz našega državnega proračuna. Smo sicer regijska inštitucija, ki pa smo odprta v slovenski prostor in tudi čez mejo. Imamo kar 3 intenzivne projekte, čezmejne projekte in tudi kar nekaj močnih raziskovalnih projektov.
Končali smo enega FP7 in zdaj prijavljamo že nove projekte Horizon. Smo tudi članica dveh razvojnih središč slovenskega gospodarstva, enega na Jesenicah in enega na Koroškem. Smo tudi soustanovitelji Centra odličnosti polimerni materiali in tehnologije. In seveda, kot sem že rekla, v družbah, povezavah, nekako partnerji v različnih projektih. Zelo se trudimo, da naši študenti dobijo aktualna znanja, tako iz raziskovalnega področja, kako tudi iz tistega realnega sektorja. In zato so naši visokošolski učitelji, poleg tistih rednih, tudi gostujoči, so tisti, ki so ali zaposleni na naših raziskovalnih ustanovah v Sloveniji, ali pa dejansko v gospodarstvu, imajo seveda ustrezne nazive. In tako študenti dobijo priložnost se soočati z tistimi izzivi, ki jih imate kot raziskovalci v vrhunskih raziskovalnih ustanovah, kakor tudi z izzivi iz realnega sektorja, torej iz gospodarstva. Jaz bi s tem nekako to mojo kratko predstavitev šole zaključila, seveda pa je možno potem še v današnjem dnevu, da odgovorimo na vprašanja, ki se porajajo, prej smo imeli tak predsestanek, ne? Mi smo že kar veliko vprašanj odgovorili. Rada pa bi, da nas poznate kot zanesljive, kot kakovostne partnerje, tudi morda za kakšne projekte za prihodnost. In še enkrat dobrodošli, jaz sem prepričana, da tako kot je Andrej rekel, konec današnjega dneva bomo pravzaprav šli z tudi morda novimi idejami za nadaljna sodelovanja od tu iz Slovenj Gradca. Žal vremena nismo mogli urediti, ne? Danes je deževno, včeraj je bil krasen sončen dan in tudi jutri bo. Tako da danes nam bo pa lepše potem v teh prostorih in bomo morda tudi zaradi tega malo bolj koncentrirani na vsebino tega seminarja. Hvala za zaupanje in uspešno delo vam želim. Ja. Najlepša hvala, Silva, za ta uvod in seveda za to, da nas tukaj gostite.